Na zadnjih tekmah in obstanek v tem tekmovanju v skupini B. Kdaj ste vi pravzaprav začeli verjeti, da pa bo prišlo tako vsečno? Ja, nismo klik dobro začeli v skupini, ampak na konc zadnjih štir tekmov smo igrali super, smo zbirali točke in to je bilo najbolj važno. In po vsako tekmo smo šli tekmo po tekmo in zbirali točke, kot sem rekel, in na koncu je šlo, da smo ostali v grupi. Jaz mislim, da zasluženo. So bila jajca? So bila. Mislim, da smo to danes pokazali, borbo, karakter. Ni bila lahka tekma, Švedska je zelo dober nasprotnik in da v gosteh igraš ena proti ena in da imaš jajca in mislim, da smo to pokazali vsi. Imeli ste eno sjajno priložnost, da tam bi lahko že te grizlo, si se sprašal, ali se bo išlo, ali se ne bo išlo, da bi se lovilo to lahko. Jaz sem mislil, da se bo išlo, na koncu ni išlo, ampak... No, ampak tekma se je pa išla, tekma se je na koncu šla. Te skrbeli, da bi to lahko te preganjali. Ne, to je najbolj važno, da se tekma na koncu šla. Enkrat daš, enkrat ne daš, ampak jaz mislim, da smo se iz ekipa zaslužili ta rezultat. Kako zdaj naprej? Imate še dve prijateljski tekmi v novembru, zakaj jih bote porabili? Za pripravo na naslednje kvalifikacije in mislim, da so zadnji rezultati pokazali, da lahko nekaj več naredimo in jaz mislim, da smo s to miselnostjo vsi usmerjeni naprej. Kakšno je vzdušje v ekipi? Vidimo tudi, da recimo je Kurtic z vami, čeprav je suspendiran, da je stoje gledal celo tekmo, da je bil na koncu z vamo na igrišču. Ja, vzdušje je res super. Zelo boljš mogoče, kot kar je bilo kdaj prej in to tudi veliko pripomore k temu, k tem rezultatom in dobra družba je vedno dobrodošla. Bo videti, kje gol manjo. Pelna stiče sta gol prosim. Ja, ti sem trenutku, ko mislim, da sem Stojanović podal žogla, sem bil na... Med tem, ko žogla letela, sem razmišljal, bi jo udaril, sem rekel, lej, zakaj ne proba, če lahko, lahko zadenem gol z obema nogam. In pa sem rekel, sem mu, ok, udar. Seveda proti golu, logično, nekar nekam. In kot sem že rekel, ko napadalcu gre in hvala Bogu je šla notri. Še pred kratkim si govoril o tem, da si bil v klubu v manjšem zastoju, da ti ni steklo, da si rekel, koga bom dal, potem bo pa začelo iti, zdaj ti kar naenkrat gre vse. Kako to pride? Ja, to je tako, tisti nek kanček sreče pride nazaj, ko, ker tudi naprej preko nisem dal golo, sem bil v teh priložnostih, mislim o te neke sreče, da bi zmiral neko obrambo, zmeri bil nekdo tam. Tako da zdaj sem spet nazaj v formi, kakor je treba biti, zdaj treba se nadaljevati, biti fokusiran na vsako tekmo, dati vse od sebe, kakor sem dal danes. Čeprav se videl, da sem bil utrujen, mislim, da je to vsak videl, ampak, kakor sem rekel, zmer bom dal vse od sebe. S kom si danes dres zamenil? Z Oblakom. Z Oblakom si dres bil? Sam rekel, jaz sem si, nisem dobil še nekoga dresa, tako da... Ti sem z velikimi zvezdami menjal. Samo tale gol gre v zgodovino, ne? To je eden najlepših golov v nogometni zgodovini, moral bi zdaj še z Robinom, kako reč, pa zdaj. Kama za hrpo, ne? Smo se tudi pogovarjali z njim o tem, da je bil na halu. Ja, tisem trenutki sam gledal žogo, tako kam je bilo. In to cela publika bilo, wow. Res je. Ja, tisem res. Kaj ti je rekel Oblak, vidim, da je kar nekaj, ko sta si zamenjali adrese oziroma kar koli ste že pač počeli, ti kar nekaj besed namenjali. Je bilo kaj v golu devate, ali ne, rekel, jaz bi ga branil, ali? Ne, bil je ponosen na mojo igro, na te igro vseh. Res mislim, da je vsak le vesel, sploh pa Jan, kot kapetan, da smo obstali v Ligi 5, da se v bistvu, da rastemo in rastemo z reprezentanco, kljub temu, da imamo neko utrujenost od prejšnje tekme, dali smo vse od sebe. In to se mi zdi, ti si kar najbolj šteje na koncu. Raste tudi potenčno funkcijo tvoja priljubljenost v slovenski javnosti. Kako sprejemaš te fantastične odzive? Otroci so te že vzeli za novega idola. Tako bom rekel, več ljudi me rajš, jaz se boljš počutam. Jaz bi res to, ko ti kdo piše, ti si moj idol ali pa ne vem, res gledam tvoje posnetke, pa tako pač to res tako, k srcu ti prije tono in si ne moreš biti drugo kot sam vesel in ponosen in ti da nek zagon za naprej. En dosežek je to z reprezentanco, ki je pomemben, kako gledaš na to, kar vam je uspelo in zdaj seveda oči že usmerjene naprej. Ja, to, da nam je uspelo ostati, pa sem jaz, kot jaz ponosim, kot cela ekipa, res vidite, da smo dali vse od sebe. Bil je fokus na mesto in tako in za naprej sem videl, da to sem neka pozitivna popotnica tudi za prihajajoče prijateljske tekme, ki bojo v
novembru. Novembru, tako, ja, tako da vse super, no, vse pozitivno. Kako si ti tako mlad doživel v nekih mesecih velike težave, reprezentance, kritike, stisko, potem pa popoln preobrat in to borbenost in te dobre rezultate? To glede teh kritik in tako sem sprejel, seveda pač oboževalci, fansi, to vidijo iz neke druge perspektive, seveda, ko niso pozitivni rezultati. Seveda bo tako rekel, no, ne bojo da drugače, ampak meni osebno to pač ni prezdel, oziroma nisem si dal neko dušo, oziroma sploh nisem bral, razen če mi kdo nekaj rekel, ker take stvari res ne berem. Ampak kar jaz mislim najbolj štejto, da smo se zdaj pobrali kot ekipa in jaz sem upam, da bomo zdaj rasli in rasli. Benjamin selektor je poudaril, ne, da ga v bistvu celo bolj kot obstanek veseli to, da ste bili na koncu kot tista prava ekipa. Kako ste vi to doživeli? Ja, selektor to res obožuje, ko smo kot eno, kot res ena taka velika družina, večja družina, ko res skozi skupi deva namenja čas drug drugemu in ne vem, ko tudi igramo v hotelu, da igra skupaj, ko se družimo, to njem veliko pomen. Več se družimo boljše in tudi iz tega pršo, ne vem, te zadnje dve tekme se mi zdi, da so bile neka, bi rekel, neka ta kukar nagrada za nas po vsem tem, ker smo se na konc koncu združili. Boste danes na letališču tudi opremo nosili? Seveda, to je pa neka normalna stvar, ko si mlad, moraš to delati, tako da, brez problema. Hvala lepa. Obljubim, da boš vam bas na pogledu danes. Obljubim, če ga. Jaz imam tle, če lahko posnamete reakcijo. Ga imaš? No, sem malo nazaj dodam. Ja, ne, je resilo nekaj tatka, ja. Točno tako. Čakaj, bi on desničar ali kaj? To sem ne spomnil. Ja, desničar, kaj si ti? Je desničar. Ampak ti si ga dal pas levo, vidiš to? Ne, res, to je res. Ti si ga dal slabšo celo.